ko babi povabi na kosilo, se zbere vsa družina. Že ta frišna je vegi, ona ne je mesa. Ker papi, papi. A vidiš, 52 leta sem pa jaz v takmole snegu po to pohodu. Daj, greš pa ti na svoje. Kdaj bodo pa otroc? Kdaj se boš pa ti poročila? Ali ide bilo že imaš? Evo, zdaj pa še narezaj. In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki z Lidla zadovolji vse goste. Lidl. Preprosto več za vas. Kdaj bodo novi kuponi? Kdaj bo solata v akciji? Kdaj bo pa grški teden? Kdaj se boš pa ti poročila? Tule, majo pa moja. S plusom na dlani vsak gost prihrani.